V razpravi, pripravljeni po vzoru grških agor, je sodelovalo okrog 40 Belokranjcev različnih poklicev in starosti, ki so skupaj iskali odgovore na vprašanja, kakšni so izzivi mladih v Beli krajini, kaj manjka, kaj bi veljalo storiti in česa se najprej lotiti. Glede na to, da se ne zbrali toliko in da imamo veliko ciljev, ki se čisto prekrivajo, je možno spremeniti. Jaz vidim to kot začetek torej nekega procesa, torej kako čim širšo javnost, zelo različne deležnike vključiti v proces, ker potem vsi lahko povejo, kje vidijo težave in kje vidijo rešitve. Javna debata je potekala za več omisij, udeleženci pa so se med razpravo večkrat zamenjali, soočili mnenja mladih in starejših ter na liste zapisali veliko izzivov, s katerimi se srečujejo mladi v Beli krajini. Največji izziv so zaposlitve. Pač nihče ne razmišlja o ostanku v Beli krajini, če se v tem ne vidi. Če ne vidi v tem prihodnosti, če ne vidi opcije, da bo tukaj enkrat zaposlen. Najstanovanje. Mislim, da mladi več nismo te mentalitete, da bi ostali že pod eno streho, starši, ampak imamo cilje si ustvariti nekaj novega. Največji izziv, po mojem mnenju, je ta nek pokroviteljski odnos starejših mogoče. Da še zmeraj mislijo, da nimamo dosti izkušenj, da mogoče si nočejo niti priznati, da na nekaterih področjih, sploh tehnoloških, smo mladi pač boljši od njih. In še veliko drugih izzivov, od slabe prometne povezave, interneta, do širše palete možnosti šolanja, so nanizali in zapisali. Naslednji korak je vsekakor, da se potem to podkrepi torej s konkretnimi številkami, s konkretno analizo, torej kaj v okolju že obstaja in kaj bi tisto, kar še manjka. V tretjem koraku pa bodo pripravili smernice, kako naprej. Kaj je dobro in kaj bi treba spremeniti? Kdo so ključni akterji? Ki do tega lahko pripeljejo. Se pravi, da izboljšajo pogoje življenja na določenih področjih za mlade, pa seveda tudi za ostale prebivalce. In tako pritegnejo mlade, da ostanejo v Beli krajini.